kolesarski klub Varaški Šojstri je bil ustanovljen leta 2012, torej letos teče že četrto leto delovanja. Glavna skrb oziroma glavno delovanje našega kluba je to, da skrbimo za ohranjanje starodobnih koles, saj takih koles, kot je to je v tu naši okolici bilo čez pred nekaj leti neštevilično oziroma zelo dosti, danes je zelo malo, kajti marsikdo je vse to odpeljal na staro železo oziroma v kakšno staro grabo, kjer so jih zakopali, danes bi pa prišli še zelo prav. Poleg tega kolesarjenja se pa udeležujemo tudi pohodništva v bližnje in daljne kraje. Najdaljša relacija je bila do Lendavskih goric. Večkrat gremo tudi v Dobrovniške gorice in drugo bližnjo okolico. Po programu v letošnjem letu smo že marsikaj naredili, čaka nas pa še marsikaj. Ena izmed najbolj odmevnih prireditev, ki smo jo organizirali do sedaj dvakrat, je bila prikaz žetve pod naslovom Tako so želi in mlateli naši starši. To se pravi, da ohranjamo tudi to tradicijo starih časov, to se pravi dela na polju in še to naj rečem, da tudi zbiramo artikle, s katerimi so se nekoč udejstovali oziroma bili v uporabi na polju. Tako smo lansko leto pripravili voz in na voz so staro orodje oziroma opremo. Leto si mislimo še to izpopolniti in pod to streho postaviti še tudi kolesarja. Naj povem, kaj nas še letos čaka. Udeležili se bomo sedaj čez teleni kolesarskega maratona za starodobniki v Beltnici pod nazivom Dimekovim memorialu. Saj z društvom iz Beltinec vsako leto zelo dobro sodelujemo, že nekaj let. Potem sledi kolesarjenje v Lendavi in sicer na Lendavski trgatvi, kjer smo prav tako gosti vsako leto. Na to še v jesenskem času gremo nabirati kostanje v pohorske gozdove, k eni družini, ki nas zelo rada sprejme in te kostanje česteljeni potem tudi pečemo na kolesarskem pikniku oziroma kolesarjenju v Dobrovniške gorice pri tamkajšnje zidenice pri enem izmed naših kolesarjev. No in potem še sodelujemo na vsakršni prireditvi, se pripeljemo 10, 12 ali pa več kolesarjev, starodobniki na vsako prireditev, ki imamo tukaj v Turnišču ali pa v sosednjih krajih. Zaključimo pa vsako leto z pohodom in sicer pred božično-novoletnimi prazniki gremo peš z baklami v večernem času v sosednjo vas Gomilice, se tam ostajamo, pokramljamo malo in se vrnemo nazaj v Turnišče, kjer sledi potem čajanka oziroma druženje ob čaju in pa kuhanem vino. Naj povem, da nas je na začetku pri ustanovitvi bilo 18 članov, danes pa nas je že čez 70. To se pravi, da je ljubiteljstvo še kako dobrodošlo in se ohranja. Želimo, da bi se še nam pridružili ostali, čim več, da bi potem to tradicijo starodobnih koles in starodobnikov ohranili tudi našim rodovom.